Moje ime je Urša Miravec, ukvarjam se s treningi za obvladovanje stresa. Zakaj sem se odločila za Five Tier? Jaz v bistvu sem imela posel že dosti postavljen in spletno stran in socialno mrežo zgrajena in tako dalje. Ampak v bistvu sem hotela nadgraditi še z nekim online produktom. Sem pa naredila cel osnutek in lansirala drugačne vrste zadevo v smislu članarine. V tem času sem zasnovala tudi dve drugačni še delavnici, ko si prej sploh nisem predstavljala, da jih bom. Pohvalila bi tečaj v smislu, da Aleksander da dovolj urodi in mogoče včasih še kar preveč vseh vsebin. Po drugi strani je pa to neka zbirka, knjižnica vsega, kar rabiš v tistem trenutku, da lahko z njim nečem začneš. Pohvalila bi, ker uči kouče, kako postaviti posel iz svoje lastne izkušnje.